Končujemo pa z glasbeno umetnostjo. Pihalni orkester Krka je že šestič povabil svetovno priznanega skladatelja, ki je podrobneje predstavil svoja dela. Tokrat je v Novo mesto z okolico prišel Otto M. Schwarz, ki je ves konec tedna delal s pihalniki, nato pa dirigiral njihov koncert v kulturnem centru Janeza Trdine. Schwarz je mnenja, da so se pihalniki na njegov prihod zelo dobro pripravili, tako da je bilo delo z njimi tudi njemu v užitek. I'm very satisfied. The musicians are very professional and they want to react and they were very emotional guys and yeah. I have only good experiences here in Slovenia with the music, so it's not new for me and they are thinking in a very good way. Dejstvo je, da člani orkestra od njega izvejo stvari, ki jih ve le on. As a composer I can tell them the stories behind. I can tell them more the emotional part, the meta. And of course they are good musicians. Sometimes we have a different feeling of interpretation and of tempo, but this is only small things, so it's not a big thing. To je izvrstno. Jaz sem dirigent tega orkestra zdaj že 17 let in mislim, da v podočnih letih se vsi malo naveličamo drug drugega oziroma mogoče jih mojih besed več ne slišijo, ne, pa tudi, tom rekel, za mene je dobro, da pride nekdo drug in pove včasih prav enake stvari, skoraj z istimi besedami, seveda v drugem jeziku. Skupaj so v novomeškem hramu kulture izvedli koncert, ki je bil namenjen pravim glasbenim sladokuscem. Otto program je zelo, zelo poslušljiv, on je tako načeloma filmski, skladatelj za filmsko glasbo, za televizijo in tudi sam pravi, da si želi, da publika uživa njegovi glasbi. Pihalni orkester Krka je sicer v slovenskem in mednarodnem prostoru prepoznan kot eden izmed najboljših amaterskih pihalnih orkestrov. S projektom povabila svetovno znanih skladateljev pa so začeli že leta 2015.